Uvodno čestitko ženam in materam so zapeli učenci šole, nato pa je sevniška godba pod taktirko dirigenta Matica Nejca Kreče spremljala operna solista Evo Črne in Aljaža Farasina. Nastopila je še vokalna skupina Triola. Do zdaj so na šoli donacijo Rotarice uporabili za letovanje otrok na morju. Letos bo drugače, je povedal ravnatelj. Letos smo se odločili za dobrodelno akcijo za igrala na zelenici naše šole, ker smo že zagotovili sredstva za bivanje naših otrok v šoli v naravi, ker smo sodelovali v decembru na dobrodelnem Miklavževem koncertu v Ljubljani. Med nastopajočimi glasbeniki je bil tudi študent Münchenske akademije za glasbo Jure Knez na saksofonu, ki je štipendist Rotary Sevnica. Pomoč nadarenim pri šolanju je še eno od pomembnih poslanstev kluba, sredstva pa zbirajo s planinskim pohodom. Organiziramo pohod vseh rotaricev iz Slovenije na Listo okrog 23. maja. In ta sredstva pa mislimo nameniti za štipendije. Smo že razpis tudi objavili v lokalnem časopisu v Grajskih novicah, tako da to pa je za nas največji projekt tem letu. Sevniški Rotary združuje 19 članov, pri organizaciji koncerta Imeti rad pa je pomagala občina.